Ime mi je Klemen Pisk, po poklicu sem književni prevajalec. Prevajam iz več jezikov, toda največ knjig doslej sem prevedel iz litovščine, približno 30. Zdi se mi zelo pomembno, da Slovenci dobivamo prevode iz kultur, ki niso tako zelo dobro poznane pri nas. Ravno prevajalec je tisti, ki ima ključno vlogo pri tem, da te kulture postanejo prepoznavnejše. Ena od zadnjih knjig, ki sem jih prevedel, je mladinski roman litovske pisateljice Kristine Gudonite, Dnevnik poredne punce. Knjiga je na mojo pobudo izšla pri založbi Malinc. To je odlična, ganljiva izpoved dekleta, ki ne najde razumevanja pri starših in vrstnikih, toda naposled le sreča tiste, ki ji prisluhnejo in ji pokažejo, da jo imajo radi. Knjigo priporočam vsem, ne le najstnikom, ki jim je predvsem namenjena.